Gre seveda za festival glasbe, vina in mode, ki je nastal v Mariboru pod okriljem Evropske prestolnice kulture 2012. V glasbenem delu bodo se predstavili Mariborčanom umetniki pravzaprav res iz celega sveta. Naše izkušnje so nam dale vedeti, da glasba inspirira vsekakor tudi druge veje umetnosti in kulture, tako vinarje, ki ustvarjajo svoje vinske kreacije. Fashion oziroma modo bodo pa predstavili kreatorji idrijske čipke. Festivala MFRU in Kiplik sta zadnji 2 leti povezana v združeno festivalsko platformo. Njuno delo, zgodovina in vse, kar sta skozi teh zadnjih 15 oziroma skoraj že 20 let ustvarila, postavljala, ima en neizmerljiv pečat na samo mesto in na Slovenijo. Ta povezava se bo nadaljevala. Jaz mislim, da bo dobil cel projekt še nov pospešek, ker se bo pridobili en prostor na Koroški 5, tam bo se postavila centralna postaja, kjer bo se vzpostavil nek produkcijski center, ta spletna televizija, ki jo delamo tudi že 3. leto, bo dobila svoj domicil. Center alternativne avtonomne produkcije je pač prav to, je neki kraj, neki prostor povezovanja, kjer se razvijajo alternativni načini odgovarjanja na potrebe kulturne, ekonomske, socialne, okoljske potrebe skupnosti. Ja, ta stavba je naš cilj, da bi jo pridobili vlasti občine Maribor, da jo pridobimo za Center alternativne in avtonomne produkcije. Gre za to, da želimo vse programe urbanih brazd spraviti pod eno streho. To je cakt. Tu bo sejem o obdobju po knjigi. Tako bo tudi njegov, bom rekel, delovni naslov. In sicer v 2 smislih. O stvareh, ki jih zdaj v tem času multimedijskem delamo po knjigah, se pravi pa skupaj s knjigami, skratka različni mediji za isti koncept. In drugo, za obdobje fizično po knjigi, ki prihaja, se pravi, ko knjige ne bo več, kaj v tem času pravzaprav početi z založništvom, z knjižničarstvom, z knjigarnami in tako naprej. Slovenska knjižnica je v bistvu en tak čudovit pristop k ohranjanju naravne dediščine, ki k nam prihaja iz tujine. Je v bistvu koncept, ki nekako združuje ohranjanje starih, lokalno prilagojenih sort kulturnih rastlin ter ljudi. V knjižnico za zaščito so tako zaobjete v bistvu vse tiste rastlinske vrste, ki so namenjene za prehrano ljudi. Torej od vrtnin do žit, do sadnih dreves in vinske trte. Kot sem že rekla, najpomembnejšo vlogo v semenski knjižnici igrajo ljudje. Mi jih imenujemo varuhi semen. To so v bistvu tisti posamezniki, ki so pripravljeni na svoja pleča prevzeti skrb za ohranjanje posamezne rastlinske vrste ali sorte. Digitalna komuna je projekt v razvoju, torej je projekt, ki je bil razvit leta 2007. In sicer v smislu transformiranja klasičnih postavitev, intermedijskih postavitev v galerijskem prostoru, torej z dodatkom performativnega. Torej v samem procesu razvoja in raziskovanja
bomo v letu 2012 prenesli ta celoten koncept prostorskega, torej ven iz prostora v urbano okolje. Kjer bo pa šlo za ta odnos med realnim in virtualnim, s pomočjo tehnologije ponovno seveda, kot je na primer dvonadstropna hiša preide v 100-nadstropni nebotičnik, na primer povzročitev poplave trgov in ulic v mestu s pomočjo laserja. Hiša znanosti je univerzitetni projekt, nastaja v okviru osrednjega projekta v univerzitetni MTK, to je Razuma. Partnerska institucija v projektu je Center eksperimentov, s katerim bomo v letu 2012 izvajali dejavnosti na lokaciji v centru mesta. Osnovna ideja Hiše znanosti je promocija znanosti v kar najširšem smislu, to se pravi družboslovja, humanistike, naravoslovja in tehnike, s tem, da poskušamo znanost približati širšemu družbenemu tkivu na način aktivne participacije različnih deležnikov in pa seveda v končnem cilju tudi emancipacije posameznikov. Center eksperimentov je v bistvu narejen zato, da mladi se seznanijo z naravoslovjem pa znanostjo na zanimiv pa enostaven način, in da pol te znanje iz izkušenj prenesejo tudi znanje teoretično, ki ga rabijo v šoli. Gre se za to, da jim približamo, kolikor se le da, da ni to učenje na pamet. Zato smo tudi z EPK, Evropsko prestolnico kulture 2012, se dogovorili, da bomo še bolj približali javnosti te naše vsebine in bomo tudi v mestu odprli podružnico, kjer bo vsak mimoidoči na glavnem trgu lahko opazil, preizkusil in se poigral s temi našimi poskusi.